Kaj če bi vam rekel, da lahko v 10 mesecih treninga povečate svojo moč za 10%, dvignete VO2 max in se počutite bolje, tako na kolesu kot v življenju? To ni fantazija, to je rezultat pametnega, strukturiranega treninga. 10 mesecev nazaj sem bil prepričan, da treniram pametno, trdo, pravilno. V resnici sem bil pa samo kronično izžet in se nisem premaknil nikamor. Danes je ta zgodba popolnoma drugačna. V tem videu bom z vami delil 3 ključne lekcije o prehrani, počitku in treningu. Ter eno presenetljivo, a ključno sestavino, brez katere se ne da nič. Dobrodošli nazaj na mojem kanalu. To je osebna refleksija na obdobje od marca 2025 do januarja 2026, obdobje, v katerem sem začel sodelovati s Human Performance centrom. To je nekako nadaljevanje videa s testiranja, kjer ste videli številke. Zdaj bomo pa govorili o tem, kaj je v resnici v ozadju. Pred začetkom tega sodelovanja sem bil jaz klasičen primer rekreativca, ki dela vse narobe. Mislil sem, da več ur na kolesu pomeni dejansko več napredka. In kaj sem dobil? Stagnacijo, utrujenost, frustracijo. Moji največji izzivi so bili preveč treninga, nihanje motivacije in posledično utrujenost, ter tudi nerealna pričakovanja. Kar se tiče prehrane, en dan preveč, drug dan premalo in potem je vsak trening nekako postal težji in težji. Zato bomo danes govorili o 3 stebrih, ki so vse obrnili na glavo. Prehrana, trening in počitek. In o eni podpori, ki vse to omogoči. Ok, začnimo s prehrano, ker so tu bile moje napake največje. Moja filozofija je bila preprosta. Večino kolesarjev ima to filozofijo, če sem lažji, grem lažje v klanc, če hočem biti lažji, moram manj jesti. In kaj je bil rezultat tega? Redna energetska kriza. Popolnoma brez moči sred treninga, sred ture. Čez dan pa lakota in iskanje hitrih prigrizkov, da sem lahko sploh zdržal. Glavni problem je bil torej vnos ogljikovih hidratov pred, med in po treningu, predvsem količinsko. Pred 3-urno vožnjo en majhen zajtrk, na vožnjo pa gel, 2 banani in to naj bi bilo dovolj? Seveda ni bilo. Telo enostavno ni imelo goriva in iz dneva v dan so bili treningi slabši. Prelomnica je bila sodelovanje s strokovnjaki. Prva sprememba, vnos hidratov pred, med in po aktivnosti. Druga, več raznolikosti, zelenjava, sadje in polnovredna živila. Tudi pred lažjimi vožnjami so bili obroki večji, vnos pa bolj dosleden. Na začetku se mi je vse zdelo malce noro, ampak razlika je bila takoj opazna kot noč in dan. Nič več kriz in nič več umiranja na tistem zadnjem klancu. In še ena nova ključna sprememba je bil pa regeneracijski obrok, se pravi obrok po treningu. Tiste ključne pol ure in zaužitje hidratov po treningu. Seveda, najprej hidrati, v uri pa pol pa obrok z kvalitetnimi beljakovinami. In ko smo uredili celoten jedilnik, uredili vnos, sem začel izgubljati maščobo. In to brez izgube moči. In takrat sem končno dojel, prehrana ni 70% pri hujšanju, ampak prehrana je 70% uspešnosti dobrega treninga. Ok, gremo zdaj na drugo lekcijo, ki je bila zame spet zelo pomembna. Mentaliteta, v kateri živimo vedno več, se prenese hitro v šport. In hitro pridemo do tega, če ne grem danes na kolo, bo konec sveta, napredek se bo ustavil, vsega bo konc. In to je ena največjih zablod. Moj urnik je itak že bil nabit, jaz sem pa poskušal še trenirati vsak dan. In znake, kot so slab spanec, mišična utrujenost, nasplošna utrujenost, stres, vse to sem ignoriral. Rezultat? Pretreniranost, izgorelost. Povišan jutranji utrip, padec HRV-ja ali srčne variabilnosti za tiste, ki ne poznate, pogosti prehladi in občutek praznine na kolesu. In kaj je bila tukaj rešitev? Dodaten dan počitka. Trening je dražljaj in adaptacija se zgodi, ko telesu pustimo čas za obnovo. In kot zanimivost, moje ure na kolesu so se od začetka sodelovanja s trenerjem zmanjšale, ne povečale. Rezultati so pa šli gor. In počitek je postal strateški del trening tedna. In danes zame počitek ne pomeni dan krivde, ampak pomeni en lahek sprehod, počitek na kavču, preprosto, ogled kakšnega filma, druženje, ali pa narediš ene tiste stvari, za katere nisi imel časa čez teden, pa imaš dan počitka točno za to. In še ena pametna odločitev. Po koncu sezone smo si vzeli 10 dni popolnoma off, brez kolesa, za popoln odklop in počitek telesa po sezoni. No pa še spanje. Zdaj spanje redno spremljam jutranji HRV, se pravi srčno variabilnost, spremljam nočni HRV, spremljam spanec kot tak, stres in vse to kombiniram v kombinacijo
s treningom. In tako lahko razumem, kako reagira telo na stres v življenju in na stres od treninga. Zdaj pa tretja lekcija, ki je bila mogoče zame največje presenečenje. Kot večina rekreativcev sem treniral v tako imenovani sivi coni. Vedno nekje vmes, pretežko za bazo in prelahko za napredek. Vsak trening je bil soliden, vsak klanec na polno, ravnina, hitrost je treba dobiti, če ne pelješ 30 na uro, nisi kolesar. In ja, na začetku so rezultati še nekako bili v redu, vse je šlo kot mora, ampak tako ponavadi je na začetku, ko začneš z eno stvarjo. Ampak utrujenost se je pa kopičila. Recimo ena taka potrditev tega je moj VO2 max. Na srečo sem ga izmeril večkrat v življenju in sem ga pred letom dvema izmeril tudi 75, kar je relativno visok VO2 max za rekreativca. No, pol etap, ko se mi je zgodilo tisto, da sem kapituliral, ko je prišla ta utrujenost, izgorelost, če hočete, ko sem prišel takrat v Human Performance Center na testiranje, je bil moj VO2 max 59. Praktično v parih mesecih je bil signifikanten. In zdaj, po 10 mesecih strukturiranega treninga, prehrane, je VO2 max šel nazaj na 63. Še zmeraj manjka kar precej do tistega maksimuma, ki sem ga imel izmerjenega. Kaj to pomeni? To pomeni, da telo še vedno išče pot iz tiste krize. Še zmeraj išče pot nazaj. Seveda, zdaj, ko se je strukturiran trening upeljal in prehrana, je telo spočito in vse bo šlo počasi nazaj, ampak to traja. In to je še en dokaz, kako zelo lahko uničimo svoje telo in ga izčrpamo. Kot sem že rekel, s trenerjem smo imeli manj ur, kot sem jih prej delal sam, ampak so bile bolj usmerjene, specifično določene zame. In najprej je bila pomembna baza, dolgi treningi z nižjo močjo in z nižjim pulzom. In šele potem tam nekje proti prvim dirkam smo začeli z specifičnimi threshold ali pa VO2 max intervali. In tudi na klancih sem začel voziti počasneje. Recimo moj značilen trening 4x Katarina, to je nekje 4x15 minut počasi, počasno plezanje se je imenoval trening in to zato, da lahko ta klanec 4x odpelješ v enem treningu, kar je super za napredek. In telo se je odzvalo, sezona je tekla odlično, rezultati so prihajali in vse to brez kronične utrujenosti. In zdaj v prvi skupni zimi, odkar sodelujemo, smo dodali še vaje za moč. In prva sprememba je že ta, da so se obsegi povečali in moja mišična vzdržljivost pri visokih vatih je boljša. Zato še enkrat hvala ekipi za podporo in za neverjetno dobro počutje na kolesu in v življenju. No, zdaj pa tista presenetljiva stvar, brez katere sploh ne gre, ki sem jo omenil na začetku. To je seveda podpora družine. Tukaj ni treba filozofirati, lahko rečem samo hvala. Hvala Nina in hvala družina. Takšna pot, kot sem si jo zastavil, zahteva disciplino, predanost, pogum in brez podpore to ne bi bilo možno. Niti nima smisla. In še nekaj, otroka odraščata ob očetu, ki ima kaže, da lahko cilje dosežeš s potrpežljivostjo, redom in delom. In da v družini podpiramo sanje drug drugega. Torej, kaj sem se naučil? Prvič, več ni bolje in na polno ni vedno pametno. Drugič, hrana in počitek nista nagrada, sta del treninga. In tretjič, bodi dosleden in potrpežljiv. Konsistenca. Napredek ne pride čez noč, je rezultat pametnega dela. 10 mesecev se morda zdi veliko, a investicija v znanje se povrne 100-kratno. Ok, zdaj pa me zanima vaše mnenje. Katera je bila tista lekcija, od katere ste se vi največ naučili? Če vas zanimajo konkretne številke, si pogledajte prejšnji video ali pa se mi pridružite na Stravi, tam objavljam svoje treninge, tako da lahko pogledate tudi številke, vse, kar vas zanima. In ne pozabite se naročiti na kanal, ker prihaja nova tekmovalna sezona, prihaja novo kolo in nove vsebine. Se vidimo na cesti in se gledamo naprej.